Mislim, da Slovenija ne more biti več presenečenja na prvenstvu, ker smo lani osvojili fantastično drugo mesto. Tako da pred nami je polno težja naloga kot lani, ker mi vseeno nekaj branimo. Ne. Tako da mislim, presenečenje je lahko nek Bosna, ki je prvič na prvenstvu, presenetje pride v četrtfinale, polfinale, mi pa imamo neko odgovornost in branimo drugo mesto. Kar ne pravim, da ga bomo obranili, ampak mi bomo vse dali, da bomo obranili in še napredovali stopničko više.